kulturnem domu delovnega društva Zagorje ob Savi je nedavno potekala svečana prireditev, kjer je Zveza kmetic Slovenije razglasila kmetico leta 2021 gospo Marijo Škof, vinogradnico iz Metliškega konca. Še predtem pa so podelili priznanje kmetico leta 2020 gospe Mariji Lamovšek iz Mirne vasi, ko zaradi epidemioloških razmer prireditve ni bilo mogoče izvesti. Kaj pomeni biti kmečka žena in zakaj se zauzema Zveza kmetic Slovenije, nam je več o tem zaupala predsednica Zveze gospa Irena Ule. Zveza kmetic je prostovoljna organizacija, kjer se združujejo društva kmetic z podeželja. In mi se nekako zauzemamo za pravice nas kmetic. Poskušamo se izobraževati, poskušamo pa tudi najti in se trudimo za naš tak pravi položaj. Čeprav ga še nismo dosegle, ampak smo na poti uspehov. O pomenu kmečkih žena, brez katerih bi marsikatera kmetija zamrla, so v času prireditve spregovorili tudi gospod Roman Žveglič, predsednik Kmetijske in gozdarske zbornice Slovenije, državni sekretar iz Ministrstva za kmetijstvo, gospod Anton Harej in zagorski župan, gospod Matjaž Švagan. Državni sekretar Harej pa je dejal, kmetice imajo neverjetno poslanstvo. Tako pri vzgoji otrok skrbi za starejše, da je doma vse na svojem mestu, nepogrešljive pa so tudi pri kmečkih opravilih. Pred kamero smo povabili tudi kmetico leta 2020, ki je postala gospa Marija Lamovšek. Kaj pravzaprav za njo pomeni naziv kmetica leta? Pomeni zelo to, ta naziv za mene, za društvo in za našo kraj. Kmetica leta 2021 pa je v konkurenci štirih kmetic postala Marija Škof, vinogradnica iz Metliškega konca, ki je kljub prezgodni smrti moža, ko je ostala sama z otrokoma, uspela obdržati in še nadgraditi dejavnost na kmetiji. Zame pomeni zelo veliko, ker vidim, da so me ljudje opazili, tudi Društvo kmečkih žena Metlika, ki je predlagatelj moj. Vem pa, kaj potegne to za sabo, da je treba delati. Gospa Marija Škof poudari, da se ji zdi zelo pomembno mladim kmeticam vlivati pogum in jih spodbujati, naj bodo ponosne na svoje delo, naj se držijo domače zemlje in naj se cenijo. Pravi, da se je potrebno še bolj zavedati, da moraš na kmetiji biti najprej dober ekonomist, potem pa še dober direktor. Pri teh besedah se prav tako pridružuje sama predsednica Zveze, gospa Irena Ule. Biti kmetica pomeni na začetku biti dober ekonomist, potem pa še dober direktor. A kar je najbolj pomembno je, da naj bodo slovenske kmetice ponosne na svoje delo, ki ga neprekinjeno opravljajo 365 dni v letu. Jaz bi v prvi vrsti res izredno čestitala vsem kandidatkom, ker vsaka je prinesla svoj košček v ta naš mozaik. Brez vseh kandidatk prireditve ne bi bilo, seveda pa obema, ki sta pa nekoliko le močnejše v konkurenci, pa seveda želim veliko zdravja in da zastopata naš stan in se in nam pomagata se boriti za pravice, ki nam grejo. Iskreno čestitamo, veseli smo, da se nam je pridružila in jo sprejemamo v naš šopek, da bomo nadaljevale vse lepe stvari, ko jih pač počnemo. Ja, smo postale že prave prijateljice in ni dvoma, da ne bi tudi te dve Marije bile sprejete tako, kot vse ostale. Tudi TV Golica se pridružuje čestitki vsem kmeticam, ki skrbno skrbijo za domače pridelke od semena do zrelega sadeža.